Drage poslušalci in poslušalke Radio Robin. Želimo vam eno super lepo 2022. Same lepe reči. Predvsem dosti sreče. Da če bomo imeli srečo, bo tudi COVID zginil. Da ostanejo zdravi in kot se rad pošalim, vse drugo lahko pride tudi poveza oziroma po poznanstvi. Srečno. Dosti veselje in dosti zdravja. Da bi bilo leto nasmejano. Vam želim, nam želim čim več dobrih novic. Srečno in sladko 2022. Da bi se vrnili objemi, poljubi, da bi se čim več zabavali, da bi se imeli fan in da bi bilo to res pravo naše leto. Da bi se znali bolje poslušati. Ja, te slišim. Naj res bo srečno. Hej, časuska lahko poje, lahko tudi mi. Se pravi, ne se strašiti izzivov v novem letu, korajžno naprej in seveda srečno. Radio Orbit.